Lastniki psov vedo, da so psi velik del našega življenja. V naših domovih jim nudimo prav vse, kar mislimo, da potrebujejo za srečno in dolgo življenje. Kupujemo jim najboljše postelje. Hranimo jih z vsem, kar si zaželijo, jih oblačimo in z vsem tem polnimo socialna omrežja. Ja, pes je naš najboljši prijatelj. Pa smo mi res njihov? To vprašanje sta si zastavila tudi Branko in njegova žena Radojka. In to takrat, ko je v njuno življenje vstopil Sal. In ravno ta simpatični labradorec je razlog, da sta postala podjetnika. Psi so bili v našem življenju pravzaprav res od mojega otroštva. Ves čas smo imeli take majhne kužke, ki so bili pravzaprav hišni ljubljenčki, resnično, ampak nihče se ni z njimi prav veliko ukvarjal. Ta želja ni naključna, imeti svojega psa, imeti psa, s katerim se boš res ukvarjal in bo postal del družine, je siguran se napletla že v otroštvo. Merharjevi so bili klasična družina. Dva otroka, služba in mešanček Muri. In tako kot gre življenje, sta otroka odrastla in odšla na svoje. Njihov mešanček Muri pa se je po 16 letih poslovil. Branko in Radojka sta ostala sama. Prvi šok je res šok, no? Ko je prazna pol hiša. Ne? In nekaj časa rabiš, da ti dojameš, da jih ni. Ne? In se zaveš, kako gre čas naprej in prinese svoje. In se malo vprašaš, ja, ali je zdaj to, ali bo še komu služil. Njun dom je postal drugačen, bolj prazen. In to je bil ravno pravi trenutek, da si Branko izpolni dolgoletno željo. Od vedno si je želel psa, kateremu bi se lahko popolnoma posvetil. Jaz sem si želel črnega labradorca. Jaz si nisem želel kar enega psa. Kadar sem videl druge lastnike, ki so že imeli takšne pse, vse je prav ena posebna čustva, so se zbudila v meni in jaz sem vedel, da bom imel tega psa. Radojka nad to idejo sprva ni bila navdušena. Branko pa je bil odločen. Črn labradorec bo postal del njunega življenja. Ko se natančno podučijo pasmi, stopi pred mladičke labradorcev. In potem sam čakaš, kjer bo izstopil iz te gruče, ne, in kjer se ti bo nekako najbolj priljubil. In tako se je res zgodilo. No. Smo razmišljali potem, a je zdaj on res v proporcih, pa ne vem kaj, ampak je bila to pač ljubezen nekako. Jaz celo pravim, ne, da nas je verjetno zbral on, nismo mi njega. Ne, tako da. Zan najde prav posebno ime. Sal, kar v starem islamskem jeziku pomeni duša. Njegova prva naloga je bila, da občara Radojko. Vedno sem se hecala, ne? Da sem pri teh letih odkrila še eno ljubezen in drugi so me spraševali, kakšna ljubezen, ne? So vsi pomislili na neke take druge stvari, ne? Potem pa sem razložila, da je to kosmat, pač 4 tačke ima, tako da ti kar zleze pod kožo. Sal je svojo prvo nalogo opravil, kot je treba. Dom Merharjevih takoj napolni z veseljem. A Branko in Radojka se takrat še ne zavedata, da bo Sal v njuno življenje prinesel še veliko večjo spremembo. Vse pa se začne, ko se vprašata, kaj vse bi lahko storila, da bo Sal zdrav in da bo čim dlje z njimi. Takoj odkrijeta, da je na prvem mestu prehrana in da so suhi briketi za najslabša izbira. Če se želimo najbolj približati naravnemu načinu prehranjevanja, ne smemo pozabiti, kako se prehranjuje volkovi v naravi oziroma zveri, ker pes je še vedno zver. Ne? In zato mora njegov obrok sestavljati pretežno meso, kateremu moramo pa dodati tudi sadje pa zelenjavo. No, ravno sadje in zelenjava je nekaj, kar Branko in Radojka zelo dobro poznata. Že več kot 17 let se prehranjujeta kot vegana. Prepričana sta, da s takšno prehrano vlagata v svoje zdravje in v kvalitetno življenje. Zdaj pa ima je Sal postavil nov izziv. Po 17 letih morata lupilec za sadje in zelenjavo zamenjati z nožem za meso. Ko je prišla ta vrečka na pult, polna mesa in to mesa, ki ga nisi vajen niti prijemati, kaj šele kaj druzga, ne? So kite gor, ne?
žile. In je bilo kar naporno to. Prvič vse to z rokami prijemati. Salu uspe v njuno življenje prinesti že drugo veliko spremembo. A največja sprememba šele prihaja. Da sta zares spoznala njen potencial, pa je trajalo kar nekaj časa. V tistem času sta Salu vsak dan pripravljala polnovreden surov obrok s dodatkom sadja in zelenjave. To, da je ta hrana zares dobra, se je pa potrdilo tudi pri Salu. Njegova dlaka se res sveti, ima zdravo kožo. Pač kjerkoli smo se pojavili, so ga vsi občudovali, ne? So govorili, kako se sveti, kaj pa je. In marsikdo nas je celo čudno pogledal, ko smo rekli, da surovo meso, ne? Kako pes pa je surovo meso. Ne? Nekateri so spraševali, ja ne bo zaradi tega bolj popadljiv in moram zatrditi, da brez skrbi nič od tega ni res. Ne? Razen to, da je pes zdrav in zadovoljen s tako hrano. Njun trud se obrestuje. Ko pa sta mislila, da imata popolnoma ustaljeno življenje, mora Branko za pol leta službeno odpotovati v tujino. Za Radojko je to še ena življenjska preizkušnja. S Salom ostaneta sama. Branko in Radojka sta ugotovila, da je recept za dolgo prijateljstvo prehranjevanje Sala s surovo hrano. Kljub temu, da sta že 17 let vegana, mu obroke s surovim mesom začneta pripravljati sama. Ko se jima zazdi, da bosta živela umirjeno, Branko odpotuje na 6-mesečno pot v tujino. Radojka in Sal pa ostaneta sama. Je bil kar oktober, vsi so odšli od doma. Ne? In moram priznati, da je takrat Sal odigral tako veliko vlogo v moji duši. Dostkrat je čutil, ja, da sem jaz žalostna bila. Ne? Sploh ob nedeljah. No, zakaj? In z njim sem res prebrodila te začetne trenutke, da sem se jaz navadila na vse to. Ne? Ampak je kar tako znal usmeriti nase pozornost. Pršel smrčko me je dregnil, sva šla na sprehod, da sem potem bila bolj na njega osredotočena, ne? Pa da sva se potem igrala. Pa da si malo na moža pozabila. Kot... Ja, to pa je. Sal Radojki zapolni osamljene trenutke. Njuna ves je zato iz dneva v dan bolj trdna. Radojka pa zanj skrbi kot za najboljšega prijatelja. Vsak dan mu pripravi polnovreden obrok iz surovega mesa. Za Sala se ni smelo čisto nič spremeniti. Ne? Prehrana je ostala enaka. Samo pri rezanju mesa je bilo pa meni res, res težko. Ne? Ker 10 kil narezati, te kitaste kose je bilo res težko in tle bi bilo treba res, res nekaj spremeniti. Vpraša se, kje bi lahko že pripravljeno surovo hrano za Sala kupila? V Sloveniji takšnega produkta ne najde. Ko se po 6 mesecih Branko vrne domov, tudi sam začne razmišljati o rešitvi tega problema. Sem hitro prišel do zaključka, da je tega pravzaprav zelo malo. Nekaj iz tujine uvoženega slovenskega proizvajalca, pa ni bilo nobenega. Ne? In takrat sem začel razmišljati, kaj pa če bi jaz to probal. In bi sam začel s pripravo te hrane tudi za druge. Ne? Svoje zamisli in dognanja Branko deli le s Salom. Na začetku se ne upa zaupati niti ženi. Saj ve, da bi to njuno ustaljeno in varno življenje postavilo na glavo. Predtem se želi prepričati, da je na trgu dovolj potencialnih kupcev, ki so pripravljeni tak produkt kupiti. Zato odpre Facebook profil. Jaz sem bil dosti prepričan, da je ta ideja dobra. Ne? Samo zdaj, kako to poveda Jenny in ostalim domačim, ne? Da imam pa zdaj spet eno tako noro, ne? Vegan pa mesarija. Ne? Ugotovi, da je 250 tisoč ljubiteljev psov zagotovo dovolj velik trg, da v njunih letih naredita tako velik korak. S Salom ob sebi zbere pogum in posede ženo. Ko je prišel s to idejo, da bi se začeli ukvarjati midva s to prehrano, joj, mi je bilo res težko dojeti. Če bojo šli vsi te naši prehranki, res pri najnih letih. V to, ne? Merharjeva zamenjata občutek varnosti za tveganje v poslu.
in svoje življenjske prihranke za novo investicijo. Sprejeti takšno odločitev po 50. letu je bil za njo resnično velik korak. Ampak mislim, ko te nekaj takole noter vrže, ne, pač mora splavati. Ne. Ker od enkrat se spet počutiš mladega, ko nekaj ti ustvariš spet na novo. Pri teh najinih letih nekaj ustvarjava novo in nič več ne misliva na to, da zdaj bova pa kar umirjeno živela. Ne. Zdaj bova cele dneve delala. Ker vesta, da je priprava hrane za sala nekaj povsem drugega kot priprava hrane za prodajo, se povežeta z veterinarsko fakulteto. S strokovno pomočjo razvijajo mešanico, v kateri je vse, kar pes potrebuje. Uredita si majhno proizvodnjo, pridobita vsa dovoljenja in ljubitelje psov razveselita s prvo slovensko surovo hrano za pse. Prodaja hitro raste, zato se prijavita na Štartaj Slovenija. In tako nastane nova znamka hrane za pse Good for Dogs. Good for Dogs je prva slovenska surova hrana za pse. Je popolnoma naraven obrok za psa, sestavljen iz 75% surovega mesa ter 25% surove zelenjave in sadja. Dodano je lososovo olje, ki ugodno vpliva na zdravo črevesje in pomaga pri težavah s kožo. Hrana ne vsebuje konzervansov, umetnih arom ali barvil. Za vašega pasjega prijatelja sta na voljo dve različici. Divjakšina in govedina. Kot dodatek k prehrani, ki blagodejno vpliva na prebavo vašega psa, pa trikrat na teden dodajte goveje vampe. Goveji vampi so tudi naravna dieta za psa z bolezenskimi stanji. Praktično pakiranje hrane Good for Dogs vsebuje 8 zamrznjenih ploščic po 125 gramov. Vse, kar morate storiti je, da odmrznete pravo količino hrane za vašega psa. Good for Dogs, da vas bo vaš pasji prijatelj razveseljeval še dolga leta. Oddaja Štartaj Slovenija in sodelovanje s Šparom bo zakoncema Merhar in njunemu produktu omogočilo, da svoje sporočilo razširita med največ ljudi. Zdaj sta pred prvim večjim poslovnim trenutkom. Čas je, da izvesta, kakšno je njuno prvo naročilo, ki ga bo Špar od njiju v celoti odkupil. Metuljčki v trebuhu frfotajo neusmiljeno. Prva količina, ki vam jo napovedujem, je 6000. Samo vampov. Samo vampov? Samo vampov. Ajoj, kaj še le sledi? Govedina 4000, divjačina 4000, skupaj 14000. Ohoj. Boste zmogli? Bomo se res potrudili, ja. Bomo dali vse od sebe. Mogli smo se kar usesti, ne, ker novica, ki sva je glihka zvedla, nas je spravila tako na tresoče noge. No. V obstoječih proizvodnih prostorih sta že dosedaj težko dohajala po vpraševanju. Zdaj pa je dokončno jasno, da bosta morala investirati v nakup večjega prostora. Prostor najdeta, a kaj, ko sta vse svoje prihranke že porabila. Pobudi Štartaj Slovenija se je odzvala Nova Ljubljanska banka, zato pošljajo svetovalca, ki si ogleda prostore. Povabijo jo v Center inovativnega podjetništva na svetovanje. Ekipa strokovnjakov ugotovi, da bi bil za Branka in Radojko nakup željenega prostora zaradi neurejene dokumentacije tvegan. Dogovorijo pa se za finančni plan, ki jima bo pomagal tako veliko naročilo izpeljati pravočasno. Prehranjevanje psov s surovo hrano je trend, ki je blizu vedno večjemu številu pasjeljubcev. A le redki imajo možnost, da takšno hrano pripravljajo sami. Zato Good for Dogs hitro dobi stalne in zadovoljne uporabnike. Drugače ni več praskanja, pes je zadovoljen, poln energije, obdržuje težo. Največja prednost, kar jo opazim, je dlaka, se pravi, je dosti bolj svetleča in tudi manj mu izpada. Ne? Za angliške hrte velja, da potrebujejo hitre sprinte in odkar uživa to hrano, je praktično neulovljiv. Njegovi skoki so fantastični. Vsekakor zagovarjamo surovo prehrano, je bolj naravna in tudi bolj logična v življenju psa. Včasih je veljalo prepričanje, da psi na surovi prehrani postanejo agresivni, popadljivi. Dan danes vemo, da seveda to ni res. Pri treningu se celo boljše odzivajo in pokažejo več, zaradi tega, ker je njihova motivacija za surovo hrano seveda večja. Življenjska doba psov vse skrajšuje, to je dokazano. Vsi so mesojedi in če želite imeti zdravega psa, ki bo vam delal družbo dolga leta, zdrav,
potem mu dajte surovo hrano. To, da smo našli pravo hrano za lastnika, pomeni veliko. Kajti gledati svojega psa, ki se non-stop praska, ki mu ni lagodno in zdaj dejansko, da živi normalno, kot vsa kuža, ki mora živeti, je res sreča. Sreča. Zdaj, če malo pomislim nazaj, vse to, kar se nama je zgodilo od nakupa sala pa do tega, da se zdaj ukvarjava s to proizvodnjo surove hrane, nama je bilo namenjeno, oziroma da je na nek način prav poslanstvo. Ne? Tako, sal je svojo najpomembnejšo nalogo za družino Merhar opravil. A s tem ni poskrbel samo za spremembe pri njih, ampak še za nekaj večjega. Od zdaj naprej bodo lahko prav vsi psi v Sloveniji jedli zdravo in kvalitetno hrano, tako kot oni.